Lepo pozdravljeni oziroma dobrodošli na AEQ kanalu v novi epizodi ali pa novi oddaji odgovarjanja na vaša vprašanja, kjer bom v bistvu poskušal razložiti določeno stanje, določeno težavo, kronično težavo, ki vas pesti z vidika AEQ metode oziroma z pogleda AEQ pristopa in tudi podal osnove, kako vam lahko AEQ pomaga pri pozitivnem vplivu na tako stanje, da ga zmanjšate ali pa tudi odpravite. Prvo vprašanje danes je, imel bi vprašanje glede moje težave z rdečimi lici, ki so pravzaprav kronična težava in se jih posledično ne morem znebiti. Problem postane še bolj intenziven pri telesni dejavnosti, kot je tek ali pa po prehodu iz mrzlega zunanjega prostora v topel notranji prostor. Bil sem pri dermatološkem pregledu, kjer niso učinkovali ničesar koristnega, niti ne morejo narediti česarkoli. So pa rekli, da je to morda posledica razširitve mikrožil na tem področju. Ali AEQ zna razložiti ta problem in ali ima rešitev za to, vsaj tako, ki bi omilila težavo. Nasplošno so težave s kožo ali pa z površino telesa, tako kot to, vedno posledica dovolj dolgega pritiska oziroma potrebe po spremembi funkcije kože v tem primeru, kar pomeni, da se skozi lica, skozi na lica preusmerja energija, ki bi morala iti v oči, in na ta način v bistvu oseba z očmi ne pokaže določena čustvena stanja oziroma ne pokaže, s pogledom ne pokaže ali ne vpliva na okolico, ker je ta vpliv nezaželen ali pa oviran ali pa bil prepovedan, oziroma je sposobnost osebe, ki ima rdeča lica, da se sooči z odzivom okolice na svoj pogled, nezadostna, in potem v bistvu se boji ustvariti akcijo, ustvariti dejanje, ki ga določen pogled in čustvo, ki ga pogled sabo nosi do tistega, ki ga gledamo, raje zavre, zadrži, odvzame to čustveno komponento stran od oči in jo v bistvu na področju lic spremeni v vročino, v temperaturo, kar pomeni, da odvzame kinetično energijo svojemu pogledu in to kinetično energijo iz pogleda preusmeri v kinetično energijo ogrevanja ali pa gretja lic, s katerim ogreva zrak ali pa hladi lica, ter na ta način v bistvu hladi tisto, kar ga vznemirja, kar ga jezi, kar ga dela besnega, kar ga dela, kar povzroči, če bi prišlo neovirano v oči, pokazalo, da je njegov pogled poln protesta, gneva, gnusa, maščevanja ali prezira. Zdaj, ker so to težka čustva, močna čustva, seveda možno je tudi, da z rdečimi lici ustavlja in iz pogleda jemlje ven tudi veselje ali ljubezen in potem spremeni svoj pogled in spremeni vpliv na okolico s pogledom, ki ga ima, zaradi tega, ker enostavno ni pripravljen ali pa se ne more soočiti s posledicami svojega jasnega, avtentičnega pogleda, in potem mu je bolj enostavno to spremeniti v rdečico na obrazu. Seveda je pa tudi rešitev problema vezana na to, da spremeni tokokroge ali pa
poti in načine, kako kinetično energijo, ki so čustva, uporabi, in kako lahko s spremenjenim vedenjem, spremenjenim razumevanjem sebe, spremenjenimi razumevanjem možnih razlogov, zakaj ima kronično težavo z rdečimi lici, pride do tega, da lahko seveda to zmanjšuje in potem energijo, ki bi jo prej spreminjal v toploto na področju lic, spremeni v čustven odziv ali pa čustven vpliv na nekoga ali nekaj, kar je potrebno urediti. Seveda, taka oseba je zaradi tega, ker ne more primerno s pogledom vplivati na okolje, tudi zaradi tega kronično bolj napeta, ima kronično povišano notranjo potencialno energijo, zaradi tega, ker živi v manj urejenem ali bolj toksičnem okolju, ker tisto, kar ga moti, ovira, ogroža ali omejuje, ali kar si želi ali kar potrebuje, ne more urediti v tem primeru s pogledom, ali pa tudi seveda možno je tudi, da blokira izraz na obrazu in ga spreminja v tako obliko, da je rdeč, kar seveda tudi odvrača pozornost in povzroča, da tisti, ki ga gleda, ne gleda toliko v oči, kot gleda v to nenavadno rdečico, ki jo ima na obrazu, kar seveda še dodatno povečuje učinkovitost tega obrambnega mehanizma, ker odvrača ali pa zmanjšuje direkten stik s pogledom med eno in drugo osebo. In zdaj ta povišana notranja potencialna energija seveda tudi pol pripelje do tega, da je oseba, da ima višjo napetost mišic, zaradi tega je bolj trda, težje gibljiva in potem je tudi recimo hoja ali tek, ki ga izvaja, zato potrebuje višjo napetost in je zaradi nižje učinkovitosti gibanja, seveda je tudi notranja energija višja in seveda tudi potem recimo taka bolj močna fizična aktivnost jo težko ali jo ne more delati na učinkovit način oziroma pretirava z produkcijo potencialne energije, ki se potem seveda zaradi pretirane previsoke količine notranje napetosti potem pride do tega, da more hladiti samega sebe skozi tako rdečico in se v bistvu vede kot avtomobil, ki ga imamo recimo dlje časa prižganega na parkirišču oziroma v prostem teku in se mora vsake toliko časa vklopiti ventilator, ki prisilno hladi motor, da ne pride do pregrevanja in v takem primeru je to. Se pravi, težava se ureja ali uredi skozi to, da oseba zmanjšuje svojo nezmožnost primernega čustvenega odziva. Še posebej v tem primeru so tukaj v igri agresivna čustva, s katerim bi morali vplivati na okolico, da dosežemo tisto, kar želimo ali potrebujemo, ali pa da odpravimo tisto, kar ne želimo in ne potrebujemo, tisto, kar nas moti, ovira, ogroža in omejuje. In bolj, ko se oseba uči, razume in skozi vaje, tako AEQ vaje kot AEQ dihalne vaje in protokole nauči bolj jasno integrirati agresivnost v svojo osebnostno strukturo in bolj celostno nastopati ter se manj bati oziroma da jo je manj strah, kako se bo odzvala na reakcijo okolja, pride potem do zmanjševanja te napetosti, te pretiranosti in tega bypassa, kjer se poskuša oči narediti mirne ali prazne ali zastrte, kljub temu, da ima oseba v prsnem košu in trebušni votlini ali pa v srcu, če hočete, določena močna čustva, ki pa, če bi jih pokazala, bi lahko negativno vplivali na njeno življenje ali vedenje. In potem ni več potrebe po takem kronični preusmeritvi te energije iz oči v lica,
ter se potem težava začne zmanjševati, oziroma odvisno, koliko dolgo se s tem ukvarjate in kakšna je situacija, v kateri ste, pa koliko ste sposobni to spremeniti, tudi pol odpravi ali pa vsaj bistveno izboljša. Drugo vprašanje. Zelo bi me zanimal vzrok in zdravljenje tinitusa, se pravi piskanje v ušesu in pa nemirni kako spraviti odvečno energijo iz glave. Odgovor na to vprašanje se deloma v bistvu je povezan tudi z prejšnjim vprašanjem o rdečici, samo da tukaj govorimo o drugačnem, drugi poti, po kateri se oseba sprošča ali spreminja v drugo obliko višek energije, ki jo ima v glavi. Zdaj, energija, ki pride v glavo, ima namen seveda, da se spremeni v kinetično obliko in da s to kinetično energijo vplivamo na okolje ali pa seveda tudi na sebe. Glava je en od bolj pomembnih delov človeškega telesa ali pa verjetno celo najpomembnejši del človeškega telesa, kjer lahko z obrazom, se pravi imamo 3 aktivne načine, kako energijo, ki je v glavi v obliki potencialne energije, spremenimo v kinetično in z njo vplivamo na okolje, se pravi obrnemo glavo v določeno smer, kar pomeni, da lahko tudi določamo bolj ozko usmeritev energije, čustvene energije, kinetične energije in potem ali skozi izraz na obrazu, ali skozi pogled, tako kot sem prej razlagal, ali pa skozi glas, verbalno izražanje, vplivamo na okolico. Tukaj je seveda tudi možno z dotikom obraza vplivati na nekoga, s poljubom, z dotikom ustnic, ki imajo zelo močno sposobnost prenosa energije iz ene glave v drugo glavo ali pa tudi na kak drug del telesa, odvisno od situacije. In pride do močne akcije, ker je glava v bistvu skozi obraz, ki je obrnjen naprej, tam, kamor gremo, in ima te recimo izhode v obliki izraza na obrazu, ki ga lahko oseba vidi na daljšo razdaljo, še močnejši in daljši vpliv, se pravi večji doseg vpliva imamo s pogledom, kjer vsi ste že doživeli v življenju, verjetno ne enkrat, ampak večkrat, da ste imeli občutek, da vas nekdo opazuje. Če ste bili dovolj fokusirani in dovolj povezani s svojim telesom in imeli dovolj visoko povezavo med zavestjo in telesom, ste lahko celo razbrali, kakšna čustva ali pa kakšno čustveno stanje ima ta oseba v pogledu, ko vas opazuje, in ste lahko začutili, čeprav vas je nekdo gledal v hrbet in ga niste mogli na noben način videti, da vas gleda, ampak ste dejansko na svoji koži, na svoji membrani začutili njegovo kinetično energijo, ki je dodal v pogled, kot sem prej razlagal pri odgovoru na prvo vprašanje. Ste lahko začutili ne samo to, da vas nekdo opazuje, seveda je lahko tudi žival, ker veliko imate primerov, ko je oseba, ki je bila v gozdu ali pa v džungli ali pa pač v nekem okolju, začutila, da ga opazuje neko drugo živo bitje, od leva, tigra, volka, medveda in tako naprej. In ta energija, ki jo pogled nosi sabo, je seveda splošno znana, in če imate dovolj visoko povezanost med površino telesa pa med zavestjo, lahko celo določite po občutku, ali je to, ko vas nekdo opazuje, pozitivno ali negativno, ali je to neka nevarnost, ali je to nekaj, da vas nekdo gleda z naklonjenostjo, ali vas nekdo gleda z zavistjo, ali vas nekdo gleda s škodoželjnostjo, ali vas nekdo opazuje in je na vas jezen, besen, razočaran na vas. Vse te stvari se dajo razbrati, kar vam samo dokazuje, da vaš pogled
nosi sabo kinetično energijo in ta kinetična energija mora od nekje priti. Seveda jim pride iz glave, v glavo pride pa iz trebušne votline skozi prsno votlino in nato skozi vrat. Potem imamo še seveda glas, ki ima tudi lahko zelo dolgi, se pravi velik doseg, s pomočjo tehnologije je lahko vaš glas in seveda tudi energija, ali pa izraze, ki jih imate na obrazu ali pa v pogledu, lahko doseže ogromno količino ljudi in lahko to, kar imate za povedati, vpliva na veliko ljudi in jim lahko bistveno spremeni življenje. To je tudi en od namenov tega podcasta, kjer odgovarjam svojim glasom in z besedami razlagam določena stanja, za katera ne najdete rešitev drugje in mogoče vam to, saj upam in zdaj po vaših odzivih, ki jih dobivam na mail ali pa v živo na programih, vidim, da je tak način razlage vam zelo koristen, ker pomeni, da jaz svojo potencialno energijo iz svoje trebušne votline preko trebušne prepone prestavljam v prsten koš. V prsnem košu v bistvu dvignem potencialno energijo zraka, s katerim, ki gre potem ven skozi glasilke in ustvarja zvok. Ta zvok je v bistvu kinetična energija, ki potuje v obliki valov do mikrofona in potem se spremeni v elektriko in tako naprej, da ne zgubljam časa s tem, ampak hotel bi vam predstaviti, kako to izgleda. In potem seveda to na drugi strani pride do vas in moja kinetična energija vpliva na vašo potencialno energijo v ušesu in se potem spremeni v premikanje bobniča, kladivca, nakovalca in potem premikanje tekočine v polžu, ki se potem skozi premikanje resic v polžu spremeni v električen signal, ki po živcu potuje, slušnem živcu potuje v predel zavesti, kjer to električno valovanje, ki je v bistvu spet oblika kinetične energije, spremenimo v to, da slišimo. In seveda ta povišana energija v glavi služi temu, da poskušamo svojim obrazom, svojimi očmi, svojim glasom in z besedami, ki jih dodajamo glasu in potem glas dobi še večjo izraznost, recimo, ker lahko vsi vemo, da ima recimo ptičje petje nek smisel, neko sporočilo, ampak je raznovrstnost sporočil, ki jih lahko ptičje petje prenaša, bistveno manjša kot recimo človeški govor, kjer ko se ga učimo razumeti od otroštva naprej, določena vrsta zaporedja črk, določeno zaporedje glasov nudi neko sporočilo, ki seveda lahko, če razumete šifro, v kateri oseba govori, se pravi v tem primeru recimo slovenski jezik, ima lahko te besede močen vpliv na vas. Recimo nekdo, ki bi pa ta podcast gledal z Kitajske, pa ne bi razumel slovensko, bi sicer enak zvok, enaka kinetična energija prihajala do njegovih možganov, ampak ker ne bi znal dešifrirati tega, se pravi ne bi razumel slovensko, mu to, kar govorim, ne bi nič predstavljal. In seveda, če ima oseba, se pravi tukaj govorimo o piskanju v ušesu, pomeni, da je energija, ki jo ima v glavi, jo deloma uporablja za zmanjšanje kvalitete sluha, kar pomeni piskanje v ušesu zmanjša kakovost spreminjanja energije, kinetične energije, ki pride po zraku do ušesa v zvok, kar pomeni, da je v interesu telesa oziroma podzavesti te osebe, da je bolje, da ne sliši dobro. Tinnitus sam po sebi pomeni tudi, da je na določene stvari bolj gluh oziroma jih ne sliši ali jih pa presliši, in piskanje v ušesih ali pa težave s sluhom od kroničnih vnetij ušes do tega, da je recimo, da ima otrok bistveno slabši sluh, kot bi bilo treba, pa recimo delajo cevke, vstavljajo v sluhovod in podobno.
pomeni, da ne more več poslušati ali pa da ne želi ali pa da ne sme slišati določenih stvari v okolju, v katerem živi, in v bistvu s takim piskanjem v ušesih sam sebi zmanjšuje kvaliteto delovanja njegovega sluha in na ta način v bistvu zmanjšuje svojo sposobnost, da se zaveda, kaj se dogaja v njegovi okolici, zaradi tega, ker na okolje nima vpliva. Ker pomeni, to, kar sliši, v njem izzove določeno reakcijo, se pravi ali pozitivno ali negativno, in reakcija na to, kar sliši, se pravi njegov odziv, njegova akcija na vpliv iz okolja, je negativno sprejeta v tem okolju, v katerem poskuša nekaj povedati, se pravi je preslišan, neslišan ali pa neupoštevan, da tudi če govori, da v bistvu pri recimo strankah, ki so prišle do mene zaradi tinitusa, je bilo skoraj v vseh primerih po mal bolj temeljiti raziskavi ali pa analizi odnosov, v katerih so živeli kot otroci in pa tudi kasneje, zaznati jasno tendenco tistega pregovora, ko rečejo psi lajajo, karavana gre mimo. In tak otrok, ki v bistvu ni smel z svojim verbalnim izražanjem odreagirati na to, kar je slišal, ali pa je, ko je odreagiral na to, kar je slišal, bil pretirano negativno, je doživel pretiran negativni odziv, ki ga je ogrožal, potem je v bistvu logično, da je najbolj pametno, da zmanjša kakovost sluha, ker pač, če ne slišiš, te ne boli, če ne slišiš, ne boš odreagiral, in če ne boš odreagiral, boš imel mir oziroma ne boš negativno vplival na okolico, ki ne želi slišati tega, kar imaš ti zapovedati. Ali pa seveda tudi, ko nekaj slišiš, kar ti ne ustreza, kar te prizadene, zaboli ali karkoli, se seveda spremeni tudi tvoj pogled in potem lahko z očmi pokažeš ali pa z izrazom na obrazu pokažeš, da to, kar si slišal, ti ni v redu, te boli, kaže, da te ne spoštujejo, ne sprejemajo, ne razumejo, čeprav mogoče uradno ali pa zavestno govorijo, da te, njihovo vedenje, njihovi odzivi, telesni, podzavestni odzivi pa kažejo, da ne, in potem je boljš, in potem ta povišen tlak v glavi, ki je namenjen tem, da bi oseba skozi obraz, pogled, besedo povedala in odreagirala in vplivala na okolico, da se spremeni ta neprimeren odnos do njega, ne more spremeniti v učinkovito izražanje čustev in ga more potem spreminjati v drugačno obliko, in v tem primeru recimo piskanje v ušesih, s katerim v bistvu porablja energijo, pa s tem ne vpliva na okolico, hkrati pa porabo te energije v bistvu dobi še, z njo še ustvarja to, da ustvarja selektivno gluhoto, da ne sliši določenih oseb, da ne sliši ali presliši določen glas, da lahko recimo, ne vem, sedi ob partnerju in partner govori, on ga pa enostavno presliši in razmišlja o nečem drugem, ali pa v bistvu nima sploh občutka, da mu ta oseba govori, in s tem ga v bistvu ne spravlja ob živce ali pa ne vpliva na njega, in potem on nima odziva na partnerja in je mir pri hiši, čeprav v bistvu ta navidezen mir pri hiši, ki sploh v bistvu nima nobene podlage v dejanskem odnosu med partnerjema, se spremeni v nemir v glavi. In ker nočeta nobeden od njih ta nemir izpostaviti in reči bob, ker bi to bilo za čustveno zrelost enega in druga prezahtevno, potem se ta nemir v odnosu spremeni v nemirni in nemirno uho. In potem imate piskanje v ušesu. Nemirni je pa klasična, tipična in zelo pogosta nesmotrna poraba energije, ker kot sami veste, možgani, sploh zavesten del možgan, še posebej frontalni čelni reženj, čelni reženj ogromno količino energije, in zdaj, če imate viške energije, ker vas stvari motijo, ovirajo, ogrožajo, omejujejo in bi morali vplivati na njih, pa tega ne naredite zaradi takih ali drugačnih razlogov, se zelo hitro vaše razmišljanje spremeni v premlevanje. In oseba, ki premleva, dejansko
porablja energijo samo zato, da jo porabi, ne more pa z njo v bistvu ustvariti nekega pravega odziva, neke rešitve, ki bi imela nek učinkovit smisel ali namen, in potem premleva in tuhta in razmišlja, ko bi bilo treba narediti pa dejanje, pa zaradi strahu pred posledicami tega dejanja ne naredi. In tudi generalno je osnovna razlika med razmišljanjem in premlevanjem to, da razmislek vodi v dejanje, premlevanje pa v bistvu dejanje zakasni, zaustavi, zablokira ali popači, čeprav za premlevanje porabimo bistveno več energije kot za razmišljanje, torej razmerje med vloženim pa dobljenim v premlevanje pa v razmišljanje bistveno slabše pri premlevanju. In seveda je potem zelo pogosto tako premlevanje pa tak nemirni se ob neurejanju problema, se pravi spreminjanju celostne čustvene zrelosti in izboljšanju učinkovitosti uporabe čustev ter zmanjševanju strahu pred posledicami urejanja odnosov, spremeni tudi v obsesivno-kompulzivno motnjo in aurizme v možganih, težave z sluhom v obliki raznih tumorjev okrog ušesa, težav s povišanim tlakom, siva mrena, zelena mrena, povišan očesen pritisk, parodontoza, kronična vnetja zobnih korenin, težave z jezikom, mandlji, žrelnico. Tukaj imate cel kup problemov, glede zaradi tega, ker je glava tako vsestranski kanal za sprejemanje in za oddajanje kinetične energije in za vpliv na okolje. Tako, je bil malo daljši odgovor, ampak je to zelo pogosta težava, pa upam, da bo in mislim, da bo marsikom v korist. Še tretjega, spoštovani, z vašo metodo sem se seznanila preko prijateljice, ki je z njo uspešno pozdravila bolečine v hrbtu. Zajekujem, ne pozdravite bolečine v hrbtu, ampak odpravite vzroke za bolečine v hrbtu, ki zaradi tega v bistvu nimajo več potrebe oziroma ni smisla, da bi vas opozarjale na nered, na neuravnovešenost in na izgubo občutka. AEQ ne zdravi. Udeležila sem se tudi spletne delavnice pri vašem učencu in se spoznala s pristopom AEQ. Še zdaleč pa ne dovolj, da bi rešila svojo težavo, sedaj že kronično. Imam lifedem na levi nogi. Pred 3 leti sem skušala povečati svojo kondicijo, sicer sem bila in sem še strastna cestna kolesarka. S tekom v gozdu in nekega dne padla na levo nogo, spotaknila sem se z desno. Noga mi je začela otekati, dobila sem diagnozo neozdravljiv limfedem leve noge. Nosim kompresijske nogavice, hodim na limfne masaže s povijanjem, še vedno se ukvarjam s športom. Kupila sem tudi aparat za limfno drenažo. Žal nič od navedenega ne pomaga. Moja noga je vse širša, odimeljna vzdolj, otečena. Zdravniki pravijo, da je to žal neozdravljivo. Desna noga pa je vse bolj suha, tudi sicer sem ozke postave. Naj še povem, da sem stara 48 let, ločena 7 let, imam 2 otroka. Sem tudi v toksičnem odnosu z osebo, ki se približno vsakih 10 dni prekinja za nek čas in se nato znova vrne, iz katerega mi do sedaj še ni uspelo oditi, čeprav v njemu oba trpiva. Zanima me naše mnenje. Poslušam vas redno, svoj odgovor sem delno našla v odgovorju o krčnih žilah, vendar gre vseeno za nekoliko drugačno zadevo. Osnovna stvar je to, kar ste napisali, ločena 7 let, stara 48 let, toksičen odnos z osebo, ki se vsakih 10 dni prekinja. To je v bistvu vedenje, ki je popolnoma neprimerno za 48 let staro žensko, ki bi morala biti dovolj zrela, modra in odgovorna, da bi znala uporabljati svojo levo stran telesa, se pravi svojo žensko stran telesa, da bi lahko pravilno ocenila, s kakimi moškimi ima opravka, ter v bistvu našla in tudi
vzpostavila ter vzdrževala in razvijala primeren partnerski odnos z drugim moškim. Če tega ne počne, kar v vašem primeru očitno tega niste zmožni, ne znate, ne morete sprovajati, se vedno znova vračate v toksični odnos celo z isto osebo, kar pomeni, da ne vsakič z drugo, ampak ena in ista se vsakih 10 dni prekinja in znova vrne, ker je v bistvu odnos, ki je bolj primeren za najstnico, se pravi staro 15, 16, 17 let, kot pa 48-letno žensko, ki ima 2 otroka. Kar pomeni, da vaše žensko vedenje, vaš ženski vpliv ne deluje pravilno in ga v bistvu ne uporabljate tako, kot bi bilo treba, ker seveda tukaj potem vodi v težave z levo nogo, ker leva noga je v bistvu temelj za žensko vedenje, se pravi temelj, s katerim ženska z levim stopalom stoji na ramenih njene matere in iz nje, iz te tradicije, iz te preteklosti črpa svoje znanje, s katerim v bistvu izkušnje, tradicijo in pretekle pozitivne in negativne izkušnje uporablja za to, da ustvarja sama pri sebi boljše življenje, kot ga je imela njena mati, in da zna dovolj dobro slediti zakonu časa, ki pač določa, pri kakih letih je kakšno vedenje primerno ali ni. Zdaj v tem primeru seveda je očitno, da temu ni tako, zato je v bistvu ta način življenja, ki ga živite, neprimeren vaši starosti in okoliščinam, v katerih živite, kar vam kažejo težave z levo nogo, kar pomeni, da je leva noga v bistvu pretirano težka, pretirano masivna, težka in enostavno se noče premakniti, nočete spremeniti svojega ženskega odnosa iz tega, za katerega vidite, da očitno ni dober, ni primerno čustveno zrel in ni primerne učinkovitosti, da bi vzpostavili kvaliteten partnerski odnos, ki bi pri 48 letih že moral biti trden in stabilen, če bi bilo vse v redu, ker pa jasno ni, očitno ni. Pride pa potem do tega, da se na levi nogi, da je oblika leve noge nenormalna in kaže na nenormalno žensko vedenje oziroma to, da pač energijo, ki bi morala biti pretočna, ki bi morala iti skozi levo nogo v zemljo, v tla, da bi vi pomirjali in bili sposobni v bistvu vzpostaviti primeren partnerski odnos, tega ne morete narediti in seveda zato je tudi vaša partnerska zveza nestabilna in nemirna, ker leva noga dejansko je faktor stabilnosti, tako kot ženska bi morala stabilizirati odnos, bi morala umirjati moškega, zato da imata dovolj stabilen, hkrati pa tudi seveda dinamičen odnos, tukaj pa tega ni. In seveda, dokler ne spremenite ta vzrok za to, da imate težave z levo nogo ali pa tako limfedem v levi nogi, je to vsekakor neozdravljivo, ker ne morete ozdraviti nekaj, če ne odpravite vzrok za tisto, kar za bolezensko stanje ali pa kronično stanje, ki ga imate v tem primeru v levi nogi, ne. In tukaj je podoben odgovor kot pri krčnih žilah, ne. Se pravi, osnovna stvar je, da greste v bolj konkretno razumevanje, kaj je partnerski odnos, kaj je ženska vloga, kaj je moška vloga, kakšna je ženska struktura telesa, ki definira žensko funkcijo, kakšna je moška struktura telesa, ki definira moško funkcijo, in v bistvu potem počasi dvigovati svojo čustveno zrelost, uporabo desne možganske polovice, ki v bistvu zna videti široko sliko, zna razmišljati dolgoročno, zna v bistvu predvidevati, kako bo določeno vedenje v sedanjosti, kakšne posledice bo imelo čez par mesecev, par let,
In v takem primeru, če bi imeli bolj aktivno desno možgansko poloblo, ne bi v nobenem primeru pristali v toksičnem odnosu z osebo, ki se vede tako nezrelo, hkrati pa to kaže, da tudi vi sami nimate primerne čustvene zrelosti in razmišljanja, da bi spoznali, kaj to dolgoročno pomeni. In zaradi tega seveda je težava v telesu tem bolj močna in tukaj je v bistvu že toliko očitna, da se vidi ta nesposobnost uporabe nog, ker eno imate prenapihnjeno, drugo imate pa vedno tanjšo. Glavna kvaliteta ženskega telesa je pa bila ta, da je znala skozi noge v bistvu se dovolj dobro prizemljiti, biti prizemljena, preudarna, premišljena, stati na realnih tleh, ker seveda moški je že po svoji strukturi tak, da ima pa energijo usmerjeno proti gor, proti glavi, proti ramenom, je impulziven, vročekrven, gibe ali pa odločitve so mu kratkovidne, kratkoročne, pogosto, sploh če nima primernega vodenja in vpliva z strani umirjene, zrele ženske, se pa moški vede nerazsodno, nerazumno, podivjano, nezrelo. In v takem primeru tega ni in seveda je potem, ker je pa vsako leto to bolj nenormalno, tak odnos, nezrel odnos do sebe in do tudi seveda otrok, družine in do partnerjev, je ta neuravnovešenost in neprimernost vedenja vedno bolj vidna tudi na zunaj, če pogledate levo ali pa desno nogo, v vašem primeru v ogledalu. Tako da razumevanje partnerskega odnosa, dvig sposobnosti, da dojamete, kakšne vzorce ste pobrali iz partnerskega odnosa svojih staršev, ki vam očitno ne služijo, so pa po drugi strani vedno močnejši, ker očitno potem, ker ste tukaj napisali, tudi vaša mati ni znala z bojem ali begom vplivati na vašega očeta, da bi njun odnos se iz toksičnega spremenil v normalnega, primernega tem, da dva moški pa ženska že dolg časa živita skupaj, bi mogli imeti vedno manj toksičen odnos, ne vedno bolj toksičen odnos. Samo vi ste pač naredili eno svojo verzijo in svoj twist, ker pač ste zavestno niste želeli ponoviti zgodbe svoje mame, ste jo pa pač ponovili na drugačen način. In program, ki ga začnemo v soboto, ki je namenjen staršem otrok s kroničnimi težavami, bo namenjen ravno tem, da bom na njem učil, razlagal in pokazal, ter potem skozi vaje tudi povezal, da bojo udeleženci lahko razumeli, kako nefunkcionalen partnerski odnos negativno vpliva na zdravje, počutje in vedenje njihovih otrok. In če je partnerski odnos kronično nefunkcionalen ali pa če dejansko sploh ne obstaja, da je partnerski odnos samo na papirju, da sta dva poročena ali v zvezi in da sta v partnerski zvezi, ko greš pa malo bolj analizirati pa se spraševati, kakšen ta odnos, pa vidiš, da sta v bistvu v starševskem odnosu, ali da je on njen oče od žene ali pa da je žena mati od moža, je pa seveda logično, da pride potem do takih težav. In po vaših težavah je očitno, da ste tudi vi v otroštvu živeli v takem odnosu, ki je seveda zdaj skozi podzavestne vzorce, ki ste jih takrat pridobili, potem nekaj časa uspešno, zavestno držali, očitno do 41. leta pod kontrolo, potem pa je vedno bolj močna podzavest vas peljala v kopijo odnosov, ki ste jih imeli vaši starši. Vam bo ta program v bistvu začel odpirati poglede na to, kaj vse ni v redu in kaj bi morali pri sebi spremeniti, da bi postali nezanimivi za moške, ki iščejo ali potrebujejo toksičen odnos z osebo, in s tem v bistvu bi svojo levo stran začeli uporabljati vedno bolj normalno, vaši telesni strukturi primerno,
In bolj, ko bi levo stran telesa začeli uporabljati pravilno, bolj bi tudi leva stran telesa začela pravilno izgledati. Se pravi, bi se ta odteklina, odteklost leve noge začela počasi zmanjševati. Zdaj, do katere mere bi se pa to zgodilo, je pa čisto odvisno od tega, koliko je že struktura deformirana, ampak običajno so razlike v roku leta do 2 precejšnje. Toliko za danes, bil sem malo daljši kot običajno, ampak upam, da vas to ne moti. Tako da se vidimo zopet čez teden dni. Ostanite dobro, pa delite na sebi, pa lahko noč.